Na oder vabim današnjega slavnostnega govornika, gospoda Stanislava Praprotnika, ki je v letu 1991 s pravilnimi odločitvami vplival, da smo vezisti v ključnem obdobju v roke dobili pravo tehniko. Spoštovane pripadnice in pripadniki Slovenske vojske, spoštovani gostje, v čast in veselje mi je, da ste me kot upokojenca povabili med svoje vrste. Danes proslavljamo rojstvo Zvezde Slovenske vojske. Zvezde Slovenske vojske smo leta 1991 ustvarili v izjemno burnih in napetih družbenih dogajanjih. Zavedali smo se, da je za uveljavljanje lastne samostojnosti in volje po uresničevanju lastne prihodnosti potrebna pripravljena teritorijalna obramba oziroma Slovenska vojska. Za povezovanje njenih enot in omogočanje njenega delovanja pa so bile potrebne zveze z ustrezno komunikacijsko opremo. Že prej smo imeli nekaj kosov zvez, vendar je praksa pokazala, da je potrebno nujno ukrepanje teh pred vojno. V nadaljevanju opisujem svoje osebno doživljanje in razumevanje dogodkov v zvezi z dojemanjem zvez Slovenske vojske, ki odraža moje takratno dojemanje dogodkov. Zato je moja objektivnost v vlogi udeleženca dogodkov tudi omejena. Vodstvi takratnega Republiškega sekretarijata za ljudsko obrambo in Republiškega štaba za teritorijalno obrambo sta se že zgodaj odločila za sistemski in sistematični pristop k razvoju Slovenske vojske. V ta namen je v sekretarijatu na začetku leta začel delovati sektor za razvoj teritorijalne obrambe z 9 sodelavci. Vsak je samostojno razvijal zaokroženo področje in pri tem sodeloval z ostalimi pri uresničevanju nastajajoče vizije Slovenske vojske. Vsi pa so sodelovali pri vzpostavitvi 2 učnih centrov, pripravi novih uniform, opredelitvi opreme in oborožitve ter prvem barvanju vozil teritorijalne obrambe slovensko prepoznavnostjo. Tukaj lahko povem neko anekdoto. 10 minut pred odhodom sem dobil ukaz, da moram potovati k nekemu znanjemu dobavitelju na drugi konec Slovenije, da moramo pobarvati prvo vozilo Slovenske vojske. Vprašal sem, kakšen je kriterij. Osnovni kriterij je bil, da se razlikujemo od predhodnih. In to je bilo potem tudi storjeno v roku 2 dni. Seveda so takratni sodelavci v tej tovarni zahtevali za to 1 leto, da razvijajo 1 leto zadevo. V razvoju smo se zavedali hkratne potrebe po odprtosti sistema zvez Slovenske vojske, po njegovi varnosti in povezljivosti z ostalimi sistemi zvez na področju obrambe in zaščite v Sloveniji, ter tudi v morebitnih mednarodnih varnostnih in obrambnih integracijah. Že takrat smo se zavedali, da bomo šli v Evropo in tudi v NATO, da bodo obrambne integracije. Poznali smo tudi sisteme zvez v drugih državah, saj smo jih študirali. Poznali smo ameriški MCE in druge sisteme, ki so vsi bili preveliki za naše razmere. Takšen sistem zvez se gradi postopoma in mora hkrati delovati skladno z nujnimi potrebami. Najprej smo pripravili vizijo in celoviti koncept zvez in pri tem upoštevali nastajajočo vizijo Slovenske vojske, njen obseg in strukturo značilnosti ozemlja, in smeri sistemskega in tehnološkega razvoja v zahodnih državah Evrope in ZDA. Na tej podlagi so bili opredeljeni strateško in mobilno-taktično omrežje ter vojno-radijsko omrežje. Nazivi kot TTKS, BROM in takšni so še od takrat in so še ostali, kot vidim tudi danes. V dokumente nastajajočih formacij smo vključevali tudi pripadajoča tipska sredstva zvez. Zakaj? Enostavno, da smo potem jih mogli prešteti in investirati v razvoj. Bistvene lastnosti zasnove tega sistema so že takrat poudarjali omrežno delovanje, mobilnost, zaščitenost in robustnost. Taktično mobilno omrežje z vsemi dinamičnimi vhodnimi potmi naj bi imelo mobilna vozlišča na poveljniških mestih z dostopnimi povezavami na polmobilno strateško omrežje istega tipa, vojno-radijsko omrežje in povezave z ostalimi omrežji v Sloveniji. Taktično mobilno omrežje naj bi delovalo tudi v podporo sistema varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami, ob primeru velikih nesreč. Koncept je vseboval tudi pregled vseh možnih dobaviteljev opreme. Velik del takšne zasnove se je ohranil do današnjih dni. Menjala se je samo tehnologija. Vendar spomladi 91 se je pritisk jugoslovanske armade stopnjeval in vodstvo takratnega sekretarijata se je koncem marca, začetku aprila,
odločilo za nujno nabavo vojaških sredstev zvez. V mednarodnem okolju nepriznane države je bila to izjemno težka naloga. V mesece dni smo vzpostavili stike z vsemi potencijalnimi tuji dobavitelji in mnogi nam niso niti odgovarjali. Nismo bili še samostojna država. Nekateri pa so svoja predstavništva imeli le v takratnem glavnem mestu bivše države in so čakali na razplet dogajanja. Proizvodna sredstva zvez v takratni državi je bila organizirana v treh različnih republikah. Integracijo pa so vodili iz centra. Vsa takratna namenska industrija je bila strogo nadzorovana strani vojaške obveščevalne službe Jugoslovanske armade. Če povem primer, v Rizu v Zagrebu so delala Rockwell Collins HF radijske naprave, že več let po licenci. V Rodičajovcu pa so delali VHF radijske naprave, mislim, da RUP 1-2, tista Collinsova se je preimenovala RU-20, tisti, ki to še poznajo. V armadah zahodnih držav so po zaključku hladne vojne že začeli izdelovati prve celovite koncepte zvez za novo obdobje in uvajati prva nova posamezna sredstva zvez za redno proizvodnjo. Zaradi predvidenega zmanjšanja naročil in lažjega obladovanja tehnološke integracije trga so se njihova podjetja začela združevati v večnacionalne družbe. Vse to je bila posledica konca hladne vojne. Hkrati se je začel prehod v digitalno obdobje. V takratni Sloveniji še ni bilo GSM javnega omrežja, analogno javno brezžično omrežje pa se je šele vzpostavljalo in internetno omrežje je bilo v povojih. Spomnim se, da je šele oktobra leta 1991 inštitut Jožef Štefan prvi začel uvajati internetne omrežje. V takšnem okolju in nujnosti zavarovanja nove države smo se morali odločati o izbiri med dobavljivostjo nujne količine zaščitenih sredstev zvez za bojno radijsko omrežje pri omejenih finančnih sredstvih in v kratkem roku njihove dostave. Visoko vrednost pri odločanju o sredstvih je imela njihova zaščita pred odkrivanjem lokacij, motenjem in prisluškovanjem se strani nam poznani zmožnosti takrat Jugoslovanske armade. Sektor za logistiko je v sklepanje pogodbe vključil domače komercialno podjetje, ki je imelo uvozno-izvozno certifikacijo, je bilo zato registrirano in najel letalo za prevoz opreme. V mestnem času smo med pripadniki TO izbrali sposobne in motivirane posameznike ter jih napotili na usposabljanje k izbranim dobavitelju. Nekateri od njih so danes pomembni pripadniki Slovenske vojske in rodu zvez in še danes sodelujejo v razvoju zvez. Kar se tiče količine in obsega te prvih zvez takratnih, bi lahko za primerjavo povedal, da je bilo to število približno za opremljanje današnje bataljonske bojne skupine. Pri predvidenem letalskem prevozu iz tujine pa je prišlo točno v polnoči do zapleta. V letalski kabini smo prejeli radijsko obvestilo Jugoslovanske armade z ostro grožnjo preprečitve dostave z vsemi sredstvi, kar je pomenilo seveda sestrelitev nad karavankami. Po nekaj urah razmišljanja smo naprave v megleni noči priložili z letala na tovornjak in pripravili načrt prevoza z vsemi postanki. Zjutraj smo že morali organizirati dostavo potrebne izvozne dokumentacije do zaustavljenega tovornjaka na mejnem prehodu države izvoznice. Namreč vse je šlo tako hitro, da papirje niso spremljali sredstva zvez in če ne bi po neprespani noči tisto jutro klical na mejni prehod, ki je prihutati hkrati tudi trajektno pristanišče, potem ne bi izvedel, da tam še stoji naš velik tovornjak, priklopnik. Z namenom urejanja novih morebitnih zapletov smo tovornjaku sledili z osebnim avtomobilom, ga pričakali v sosednji državi in varno napotili v Slovenijo. Nekaj dni kasneje smo nabavili še potrebno količino agregatov za napajanje in štab TO pa je nabavil ustrezne domače antene za usmerjeno povezavo radijskih naprav v omrežje. To je zopet važna bila iznajdljivost. Čez nekaj dni pa smo dobili še manjšo drugo količino. Med vojno za Slovenijo smo v TO začasno premestili še radijske naprave predvideno za obrambo proti toči, tako kot je povedal moj predhodnik. Za povezavo s svetom pa smo nabavili še nekaj naprav za komunikacijo preko satelita. Mlade prebegle častnike iz letalskih enot Jugoslovanske armade smo opremili z radijskih napravami ter jih poslali na teren z namenom spremljanja nasprotnikovih letal. Spostavili smo tudi zbiranje podatkov o zračni situaciji in pripadajoči radijski val obveščanja. Spomnim se radijske postave moči 500 vatov.
Organizirali smo tudi pripravljenost za prenos podatkov o sliki zračnega prostora nad Slovenijo iz ene od sosednjih držav, ki pa ga kasneje nismo uporabili, tukaj so diplomatske zadeve. Z kontrolorjem poleta sva se dogovorila, da bo iz sosednje države, iz radarja, ki je pokrival do Bihača, da javlja po navadni telefonski zvezi z sistematično premaknjenimi geografskimi podatki, tako da bi lahko imeli pravo sliko. Po leti leta 1991, po sestanku na Brionih, smo se iz tujine sposodili tudi manjše število naprav za odkrivanje lokacij nasprotnikovih radijskih postaj. Spomnim se, da sem neki dan odšel na Dunaj in to pripeljal avtomobil. Z namenom integracije področja telekomunikacij in informatike smo jeseni leta 1991 in na začetku 1992 reorganizirali upravo za telekomunikacije in informatiko v Ministrstvu za obrambo. S pomočjo svežih kadrov, ustreznega števila tudi, smo ponovno izdelali koncept zvez, ki se sicer na začetku še ni bistveno razlikoval od tistega pred vojno. Po pogojih samostojne države na podlagi pridobljenih izkušenj našega osamosvajanja je postopni razvoj telekomunikacij in informatike slovenske vojske vse do danes potekal skladno z njenimi potrebami in konceptami NATO oziroma Evropske unije. Morda nam manjka boljše razvojno povezovanje z domačo industrijo, ki bi s pridobljenimi referencami v slovenski vojski lahko bolje tekmovala tudi v tujini. Potem mislim na konkurenčnost slovenskega gospodarstva. Vsem nekdanjim sodelavcem in vezistom slovenske vojske se iskreno zahvaljujem ter čestitam za prehojeno pot. Hvala.